Pozdravljeni, dr. Roman Štukelj. Veseli me, da boste letos tudi vi predavali na 5. seminarju demistifikacije konoplje v Ljubljani in obenem ste tudi predsednik strokovnega odbora seminarja. Če lahko nekaj na kratko o vašem delu in predvsem kako ste angažirani na področju konoplje. Torej, zaposlen sem kot raziskovalec na zdravstveni fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer delujem v okviru programske skupine Mehanizmi varovanja zdravja. V tem okviru te programske skupine je tudi področje, kjer se ukvarjamo z ekstracelularnimi vezikli oziroma nanotubami, kjer je kar velika skupina in smo precej uspešni, tako da nekako moje primarno raziskovalno delo ni neposredno vezano s konopljo, je pa veliko truda oziroma nekako svojega prostega časa namenjam raziskovanju. Tako smo leta 2015 razvili metodo za diagnostiko oziroma za ugotavljanje kanabinoidnega profila v rastlinskih vzorcih iz konoplja ali ostalih, se pravi v vzorcih, ki vsebujejo konopljo. Tako da nekako poskušamo pomagati pridelovalcem in tudi uporabnikom, da bi nekako boljše razumevali in pridelovalci seveda pridelali boljši produkt oziroma rastlino. In o čem boste predavali na seminarju in zakaj se vam zdi to pomembno? Predavanje bo sestavljeno iz dveh delov. V prvem delu bom poskušal oziroma bom predstavil konopljo kot neko esencialno živilo, se pravi živilo, ki naj bi bilo prisotno v vsakem gospodinstvu, predvsem zaradi njenih, ne bom rekel super lastnosti, ampak predvsem zaradi njenih dobrih prehranskih vrednosti. V drugem delu predavanja pa bom predstavil rezultate študije iz leta 2017, kjer smo pomerili okoli 50 različnih vzorcev konoplje z industrijske namene od registriranih pridelovalcev iz cele Slovenije. Namen študije je bil, da bi poskušali dokazati, da je lahko rastlina konoplja tudi v polni zrelosti pri namenu pridelave za seme. Uporabna, lahko uporabimo tudi cvet za uporabo kot čaj ali pa za ekstrakcijo kanabinoidov. Kaj menite je pomen tega dogodka, morda priložnost in pa koga vse bi povabili? Zame je takšen dogodek idealna priložnost, da spoznam in srečam strokovnjake oziroma nekateri so celo vodilni strokovnjaki na področju raziskovanja konoplje. Tako da se mi zdi to enkratna priložnost, ker nekako sam sem nekako navajen, da smo mi tisti, ki moramo vedno iti v tujino, da bi slišali, videli ali kakorkoli izmenjavali znanja z ostalimi. Tokrat pa se mi zdi, da je to res lepa priložnost za nas vse, da enkrat mi smo deležni vsega tega znanja oziroma da to znanje pride k nam. Povabi bi vso strokovno javnost, povabi bi zdravnike, študente medicine in ostalih zdravstvenih ved in nasploh vse, katere ta tematika konoplje zanima. Povabi bi tako pridelovalce kot bolnike, saj mislim, da bi lahko skupaj, nekako vsi skupaj kreirali našo prihodnost in prihodnost konoplje v Sloveniji.